Hvala. Poslanci slovenskega parlamenta pa so se danes za kratek čas prelevili v šolarje. In si nadeli šolske torbe ter tako preverili, kakšen je občutek, ko na ramah nosiš več kot 15% lastne teže. Takšno težo nam vsak dan prenašajo naši osnovnošolci. Poslanci naj bi se trudili, da človeštvu s pleč jemljejo čim več tegob. Danes pa so si jih na svoje ramena celo naložili, in sicer tiste, na katere so že skoraj pozabili. Torbe nisem nosil pač v tja, srednje šole. Da bi bil občutek realen, so jih najprej stehtali. Mislim, da treba še malo naložiti. Potem pa jim v torbe naložili 15% njihove telesne teže. Realnost, ki jo slovenski šolarji v svojih torbah prenašajo vsak dan. Več kot 80% otrok nosi težjo kot 10% svoje lastne teže. Kar na hrbtenici pušča posledice. Torbe so tudi zato nekateri poslanci prenašali tako, kot je prav, drugi so bili raje kul. Jaz sem jo kule ponovadi nosila. Tretji pa preizkušali nove prijeme, a večina se je strinjala, da je takšna teža za otroška pleča prevelika. Nimam pa v spominu, da bi bilo tako težko, kot dejansko to zdaj imam občutek, ko imam tole na ramenu. Ugotavljam, da je to res preveč, kar nosijo s sabo. In to precej več, kot so danes prenosili poslanci za sejnimi vrati. To mali morajo iti po 1 uri ven, pa to tudi se ne bom veliko nosil. Kaj pa, ko ste šli na stranišče? Pa gor? Ne bom. Sicer pa šolsko ministrstvo že več kot 10 let išče možne rešitve, pa kljub temu. Dejansko danes po statistiki vidimo, da niso nekaj napredovali. Mislim, da če bi ministrica dala takšno torbico na ramena, jo nosila ne samo en dan, mislim, da kar mesec dni, bi se hitro premislila in začela iskati rešitve.